Spoštovani, dragi bratje in sestre, prijazno pozdravljeni na ta Gospodov dan, na nedeljo Svetega pisma. Prav lepo je, da enkrat na leto praznujemo nedeljo posvečeno Božji besedi. Besedi, ki je zbrana v knjigi vseh knjig, v največkrat prevedeni knjigi, največkrat natisnjeni v knjigi vseh časov. Ni brez razloga tako. Verjamem, da je ta pomembna in posebna knjiga resnično zbirka pisem, ki jih je Bog namenil človeku. Torej, ne le še ena izmed knjig na knjižni polici, ampak živa beseda v pismu, ki je sveto in napisano za vsakogar, ki ga vzame v roke, prebira in premišljuje. Torej, živa beseda in ne mrtva črka na papirju. Sveto pismo bi sicer lahko brali kot zgodovinski roman. Lahko bi ga preučevali le v luči zgodovinskih dogodkov. Pa vendar njegov namen nikakor ni samo ta. Če bi bilo tako, danes Sveto pismo ne bi nagovarjalo milijonov tako zelo različnih ljudi po vsem svetu. Sveto pismo torej lahko vzamem v roke tudi tako, da v besedah in med besedami, v vrsticah in med njimi, prebiram in prepoznavam, kaj meni danes, v tem trenutku, v tej moji življenjski situaciji, pa naj bo vesela ali boleča, želi povedati moj Bog. Moj Bog me ima rad. Mar mu je zame. Z menoj je potrpežljiv in usmiljen. Veseli se ob mojih radostih in skrbi zame v mojih težavah in stiskah. In kako bi mi lahko to svojo naklonjenost in usmiljeno ljubezen lažje in bolj enostavno pokazal, kot tako, da mi govori po že davno napisani besedi. Le ustaviti se moram, sredi tega hitečega in nemirnega sveta, v katerem na prvi pogled sploh ni več prostora za Boga, kot pravi brat Ignacio Laranjaga, ustanovitelj delavnic molitve in življenja. Pomembno se je ustaviti in dopustiti, da nam Jezus odpre oči, ušesa in srce. Da lahko sprejmemo Božjo besedo brez strahu, se ji prepustimo, da nas bo okrepila, prežgala in prečistila. Da bi v nas zanetila in razplamtela ogenj in življenje, da bomo lahko ta ogenj in svetlobo prinašali drugim. Kot molimo v psalmu 119. Tvoja beseda je svetilka mojim nogam, luč na moji stazi. Zakaj potrebujem luč? Zato, ker je danes včasih tako temno, morda v mojem srcu ali pa v svetu, v katerem živim. Korak je lahko usoden, če ne stopim prav. Pa naj bo to v zasneženih gorah ali pa na moji življenjski poti. Res je, potrebujem luč. Potrebujem vero, upanje in ljubezen. Vse to hrani in napaja mojo dušo in ji daje moč. Moja moč je v Gospodu. Sonce in ščit je moj Gospod. Ko je z mano, ne omahnem. Ne bojim se, ker je On vedno z menoj. Kar 365-krat za vsak dan v letu je v Svetem pismu zapisano ne boj se. Bog mi to govori vsak dan, ker to preprosto potrebujem. Potrebujem varnost. In potem mu z mirnim zaupanjem lahko odgovarjam z besedami psalma 23. Ne bojim se hudega, ker si ti z menoj. Te in še toliko drugih čudovitih misli, besed in dogodkov
najdemo v Svetem pismu. Dajejo nam moč, tolažbo in pogum za nov korak. Dajejo nam priložnost in zmožnost, da spregledamo in moremo v globini stvari videti dobro. Zato te vabim, dragi prijatelj, da že danes popoldne ponovno vzameš v roke Sveto pismo, ga odpreš in dovoliš, da te nagovori. Vabim te, da morda z njega obrišeš prah, če je bilo dolgo pozabljeno na knjižni polici. Ali pa greš jutri v knjigarno in si ga kupiš, če ga še nimaš. Morda pa ti ga celo kdo podari kot dragoceno darilo. Njegovo besedo, Božjo besedo, pa lahko najdeš tudi na internetu, če ti je tako ljubše. Bog nam podarja svojo oživljajočo besedo. Podarimo jo tudi mi drug drugemu. Za slovo pa še prošnja iz molitve Beseda in ogenj, ki jo najdemo v molitveniku srečanje. Gospod, spremeni nas v tople in svetle besede, ki bodo znale na svetu zanetiti neugasljivi ogenj, da bo vsak človek začutil neskončne plamene Tvoje ljubezni. Amen.